iz minutu u minutu bolje. Dvojezično daje, dame i gospodi. Ekstendirali smo ta teritorij. Kaj ćemo, zgubljamo na sveh področja. Evo, on je še vedno traje. Ura je 25 do konca odaje, tako zdaj. Nadaljujemo z kvizom nas treh in sicer... Filmski kvize. Gartner, filmofil, kako se to mi pravi. Zdaj, veš kaj, sem naredil pol lahkih, pol težkih. Ti imaš 9 vprašanj. 9 vprašanj imam, jaz isto. A zato pomešane pol lahke? Vse videli, če mu skos, prišli, ne? Ajde, probamo. Tri vprašanja, pa spet muzika. Začnemo od trojke. Tri vprašanja, začnemo od trojke. Tri na vzdolj, tri na vzdolj. Od trojke začnemo, pol bova vidi. Dobre. Številka tri. Številka tri. Ajde, številka tri. Ta je lahka. To je lahka. Ne, ti praviš, da je lahka. Ne, ta je res lahka. Pa preberi. Evo. V katerem filmu je Sharon Stone pretepla Arnolda Schwarzeneggerja? Če to ne vete, odstopam od tega, odstopam od te mize, ne? To bi mogla vedeti. To ste vaš pregledanost. Ja. Prav pretepla ga je. V filmu. Ko obstaja Basic Instinct 3. Ne. Ne, to nima veze. Tam nima Schwarzeneggerja veze, ne? Če njemu Instinct popusti, je gotovo. Samo ne vem. Total Recall. Evo ti ga. Yes! Evo ti ga, plus, evo ti ga, evo ti ga. Spravo. Ej, ne, jaz nekaj sumim, ne. Ne. Imaš slušalke na glavi. Čakamo. In te, režija te prišepetuje, rekel. Pa še kak, če imajo samo playlistu pred sobom pa računalnik. Če to zvemo, ne. Total Recall. Ej, dobro je, pa vidimo. Total Recall. Torej, vidimo rezultat, evo plus. Zdaj pa kaj, dolar gor? Dej, ti povezaj, imaš to veliko. Ena. Ena. Ta je pa težka. Naštejte mi vsaj. Vsaj. Sedem igralcev iz filma JFK. Vsaj sedem. Vsaj sedem igralcev. Ja, ki so sami znani bili. Kevin Costner. Ena. Toga sem jaz mislil. Kdo je bil še noter? No daj, zdaj imam takši blackout. Vsaj sedem. Čakaj, en zelo znan... Ne, pomagam. A je Denzel Washington tudi noter? Ne, pomagam, ali pomagam. Pomagam, ali dva, ko sta bila vedno v filmih komika. Več filmov sta postela med sabo, oba sta že pokojna sicer. Novodobna, Stan in Ollie, bi im lahko rekel, ne? A ti misliš na... Pa da sta bila tudi v tem filmu. Čakaj, ti misliš... Tommy Lee Jones? Tommy Lee Jones, pa. Čakaj. Joe Pesci, ej, ovi, kaj je v kazini trištila. Joe Pesci, ok. Sam sedem. Prijemo do sedem. Sam sedem. Sissy Spacek? Sissy Spacek? To je ona, ki si... Desno šarke dole. Dobro, Gary Oldman. Gary Oldman. Gary Oldman. Ja, še dva. Dve slušalke, obe dve ne dol, gleda. Ne, kao, pica mi povedal, povej ti še dva. Kaj še ime, da bi tega ne vel, gaj, nima tam podatko, gaj. Ne, pa se ne vel, samo playlistu med sabo, kako si lahko to zlobe? Mislim, ta dva še je Walter Matthau pa Jack Lemmon. Walter Matthau, to je. Walter Matthau, Jack Lemmon, okej, novodobna. Tako, evo, to je minus, veš. Okej. To je minus, tamo je minus. To je čisti moj stvar. Ali lahko bi dobar, eno do dva, pet od sedem? To je čisti minus. Pet od sedem? Čisti minus. No, dajmo zdaj, če je že sedem, hotel številko sedem. Dobro. Številko sedem. Ta je pa, ko si že omenil kazino, dobro je, ne, bomo šli. In sicer, katera porno zvezda bi morala v filmu Kazino igrati na mesto Sharon Stone? Pa žal vloge ni dobila. Porno zvezda. Porno zvezda. A je že igrala ali ni igrala, kdaj? V normalnih filmih. V normalnih filmih. Je igrala, ampak verujem, kaj znam. A kaj, prav porno zvezda? Prav porno zvezda, ja. Drugače, prav porno zvezda. Ja, ja. Znano. Jenna Jameson. Ne. Malo starejši datum. Tereza Orlovski. Ne. To je nemška sena tvoja, ne? Muzika umuja. Tvoja sena, to je sena. Muzika umuja. Dragi gledalke, mi tega ne gledamo. Dragi gledalci in gledalke, gaj... Nima to zdaj porno filmi, nima veze, ampak to je bila velika, velika... Gilter tega, ker je bila porno zvezda in niso, so rekli... Ne, jaz vem. Dolly Foster. Ne. Martin Scorsese je rekel, ne, Američanka je. Mamo, pomagam. Dej, pomagaj. Njene filme so prepovedali, ker so ugotovili, da je stara majka snaj. Šina Li Vaziza. Ne, ne. Daj, povej. Stara manj kot 18. Ja, in so filme njene vse prepovedali porno filme, da se jih nas ne sme predvajati. In bi mogla dobiti vlogo v filmu Kazino. Predava se. Predava se. Predava se. Tracy Lords. Tracy Lords? Tracy Lords. Tracy Lords. Tracy Lords. Niti 18 ni bila stara. Ne. A Tracy Lords? Tracy Lords. Aha. Minus. Trejši lurci, pusul. Zdaj je zanimivo vprašanje, ma ga. Ja, ima še eno vprašanje. To še mladoletne pedofilske filme. Še kočno, ne, pa nisem gledal to. Govorim, po čem je bila znana. To je bila največ, pazi, to je bila največja afera. To je bila največja afera, res, v zgodovini ameriške pornofotografije. Hvala so pa zapreti vse te, pa jih to je niso. Gartner tega nima na računalniku. To noben nima. Kaj to zdaj bilo? Tretje vprašanje? Ja, ima to še eno. Tretje vprašanje? Kaj da še eno, daj četrto? Ma zanimivo vprašanje ima tega. No, daj ta. Kjero? Fest, dobro. Daj. Daj zadnje. Zadnje, deveto. Naslov filma, v katerem je igral isto Gartner. Ko jagenčke obmoknejo, bo smo že prej... Ja! To si mislim, ampak v resnici.
trikrat je igral v Kini, dvakrat Celo, pa enkrat v Ljubljani. Ginekolog ena, ginekolog dva, ginekolog tri. Ne, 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 ne. Gardnerjev pasion. Ne. Gardnerjeva pasionka. Ne. Da me vidiš, pa recimo me prepoznaš na cesti, pa rečeš, to je... Brez imena. To je... Gardnerjeva lista. Ne. To je on. To je on. Yeah! Bravo. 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 Ja, plus, ne, plus. Ne, mi od vas smo skuper, kaj bi rad? Ja, ne, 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 še s tem imam pojma, Gartnerjeva pasionka. Ja. To je on, logično. Ja, to je, ja. Ja, dobro, okej, okay, vredi, muzika. Dobre. Nam kakšno muziko zdaj? Demo za predstavija vrtela kontekstno, demo na film zavrteti. JFK, 3 ure. Dobro, damo nekaj z 80-ih, kaj je meni pri srci bila v pesmi. Kako? In sicer... Fine, I could feel this coming. Fine, young, yeah. Cannibals. Dobar, tako. She drives me crazy. Dobar komad. Dobar komad. Dobar komad. Ok, svaki meni točko, režija, prosim. Dobar.